mato. Ko je mato? Kaj bi rad mato? Kaj bi rad imel? Pritisk bi rad imel. Pa dejmo zmeri, Diana, bomo zmerili pritisk. Na se zgodi zjutri. Lahko. Ko imaš to mašino? To sploh dela. Na dej. Kako to gre? Tako ne gre. Zdaj biti na žilo. Da se tegnem. Pa da, moš položiti trapo. Tako ne. Lahko bi kam drugam položim, ja? Ne. Ha? Ne, tako bo si seveda, premir bo zdaj. Pa res mrzli. Torej, tole bo utrgal. Pitno bi zranil. To je v redu, ne? 128,67. Si jo, Mato. Zdaj pa zviznem eno energijsko namesko feta. Tole. Bomo pa pol pogledali, kva bo. A ga zdaj lepo? Pol zmerimo še enkrat. Daj še ti dvojga. A si že pila kavo? Ne. To je tako fancy šmensi, aparat ni več un. Mir bolj pa ti, bolj pa se živo, ne? Dobre. Maš lepo, pazi. Ja, mal je nizek. Hiter na kofe. Hiter na kavo. Hiter na kofe. Kje pa je tam lekavica? A gremo meriti. Gremo, Diana, da vidimo, če je kaj noga. Če mi ga zdaj le ni dvignilo. Zdaj bo 150, 120. Padu ti je, po Red Bullu. Janko, imam jaz za tebe skrajne ukrepe, da ti dvignem pritisk, če boš hotel. Imam. Da vidim. Ja, čakaj. Tekom zajtrka prvaka boš še slišal. Red Bull torej, oziroma energijski napitek, ne dvigne pritiska, ne? Kaj pa kava? Toliko o pomoči in nežnosti v naši bajti. Si že spila kavo? Ja. Sem jo mogla. Mato je rekel, Diana, dej hit. Ta kava še do dol ni prišla. Ta kava še ni do dol prišla, tuk di vjamo, Mato. Under pressure. Pressure. Aha, vidiš, malo pa je. Do zgorni pritiski dvignemo. Kuk smo premila? 91,67, zdaj pa 99,67. Se nema, je to kava ali Mato, ko me je preganjal na hit, da spijem. Mato! Kava dvigne, ostalo ne.